sem bil majhen, sem v knjigi v pragozdu videl zanimivo sliko. Takrat sem veliko razmišljal o pustolovščinah džungle. In kmalo sem končal tudi svojo prvo risbo. Na njej je bila ogromna kača, ki požira divjo zver. Staršem sem pokazal mojstrovino in jih vprašal, ali jih je morda risbe strah. Odgovorili so, zakaj bi se bali klobuka? Potem sem narisal notranjost boje, da bi jim bilo bolj jasno. Starši pa so mi svetovali, naj ne rišem več velikih kač in naj se raje zanimam za zemljepis, zgodovino in računanje. Poiskati sem si moral torej drug poklic. Namesto, da bi postal slikar, sem postal pilot. Veliko sem letel po svetu in spoznal veliko pomembnih ljudi. Kadar sem srečal koga, ki se mi je zdel malo bolj pameten, sem poskusil svojo risbo številka ena, ki sem jo spravil. Toda vedno, kadar sem jo komu pokazal, sem dobil enak odgovor. To je klobuk. Ostal sem torej sam, brez človeka, s katerim bi se lahko pogovoril. Dokler me ni doletela pred 6 leti letalska nesreča v Sahari. Prosim, nariši mi ovčka. Kako? Kako, prosim? Nariši mi ovčka. Ampak, kaj pa ti počneš tu? Prosim, nariši mi ovčka. Pravzaprav sploh ne znam risati. Nič hudega. Nariši mi ovčka. Ne, nočem slona v veliki kači. Ampak kako? Kako veš, da je to slon v veliki kači? Saj vendar vidim. Velike kače so nevarne. Slon pa potrebuje veliko prostora. Pri meni doma je premalo prostora. Nariši mi ovčko. Ne, ta je že zelo bolna. Nariši drugo. Ta je prestara. Rad bi ovčko, ki bo dolgo živela. Tako, to je zaboj. Ovčka, ki jo želiš, pa je skrita v njem. Prav to sem si želel. Misliš, da ta ovčka poje veliko trave? Pri meni doma je vse tako majhno. Dovolj trave bo. Narisal sem ti čisto, čisto majhno ovčko. Poglej, zaspala je. Kaj pa je tole? Tole je letalo. To leti. Kako? Z neba si padel? No ja,
je pa smešno. Zdaj pa tega dovolj. Mojo nesrečo bi lahko sprejel bolj resno. Torej, tudi ti prihajaš z neba? Z katerega planeta si? No ja, s temle tukaj res nisi mogel priti od daleč. Aha, ti torej prihajaš z nekega drugega planeta. No, poveži, odkud si? Kam boš vzel mojo ovčko? Zaboj, ki si mi ga narisal, lahko ovčki po noči služi kot hlevček. Seveda. In dal ti bom tudi vrvico, da jo boš čez dan lahko privezal. Pa količek tudi. Privezal? Ta je pa dobra. Če ne boš privezal, ti bo hitro zbežala. Kam pa naj zbeži? Naravnost ni mogoče daleč priti. Joj, če ovčka ubira grmičke, potem bo jedla tudi cvetice. Ovčka je vse, kar ji pride pod zobe. Tudi cvetice, ki imajo trne? Ja, tudi cvetice s trni. Čemu pa so potem sploh trni? Trni? Trni ničemor ne služijo. Cvetice jih pustijo rasti iz gole hudobije. Tega ti ne verjamem. Cvetice so šibke in se branijo, kot se znajo. Prepričane so, da so njihovi trni nevarni. In ti misliš, da cvetice... Ampak ne, ne, ne. Rekel sem kar tako, no. Kot vidiš, se ukvarjam s pomembnejšimi stvarmi. S pomembnejšimi stvarmi. Govoriš kot odrasli. Milijone let imajo cvetice trne. Pa jih ovčke kljub temu jedo. In tebi se zdi to nepomembno? In če poznam cvetico, ki je edina na tem svetu, samo na mojem planetu. In če jo majhna ovčka, ne da bi vedela, kaj dela, nekega jutra z enim križljajem, pohrusta, to ni pomembno. Če ima nekdo rad cvetico, ki je edina na vseh zvezdah, je srečen samo, da pogleda proti zvezdam. Misli si, moja cvetica je tam nekje zgoraj in je srečen. Če pa bi jo ovčka pojedla, bi zanj ugasnile vse zvezde. In to ni pomembno. Kaj? Odložil sem svoje orodje. Bilo mi je vseeno. Vseeno mi je bilo. Ni me skrbil motor mojega letala. Želja, smrt. Edino pomembno na neki zvezdi, na nekem planetu, tu na Zemlji, je bil majhen princ, ki ga je bilo treba potolažiti. Šepetal sem mu. Cvetici, ki jo imaš rad, se ne bo zgodilo nič hudega. Narisal bom na gobčnik za ovčko. Ja. Narisal bom ograjico za cvetico. Bom... Ja. Nisem vedel, kaj naj še rečem. Nisem vedel, kako se mu naj približam. Tako skrivnostna je dežela solz. Malo sem bolje spoznal to cvetico. Nekega dne je usklila iz semena, ki je zašlo sem od kdo ve kot. Mali princ je ves čas opazoval popek. Nekega jutra pa se je odprla. Komaj sem se prebudila.
Še vsa sem skuštrana. Kako ste lepi. Kaj ne? In rodila sem se tisti hip kot sonce. Menim, da je čas za zajtrk. Bodite tako dobri in pomislite malo name. Tako ga je že zgodaj začela mučiti svojo malce sramežljivo nečimrnostjo. Naj le pridejo tigri s svojimi kremplji. Jaz imam svoje trne. Na mojem planetu ni tigrov. Pa tudi trave tigri ne žrejo. Jaz vendar nisem trava. Oprostite, prosim. Ne bojim se tigrov. Groza pa me prepiha. Nimate steklenega pokrova? Zvečer bi me morali postaviti pod steklen pokrov. Pri vas je zelo hladno. Tam, odkudar prihajam, je topleje. Tukaj se bom še prehladila. Kje je vendar stekleni pokrov? Pravkar sem hotel iti pon, pa ste se pogovarjali z menoj. Tako je mali princ, kljub dobrim namenom, začel hitro dvomiti v svojo ljubezen. K srcu si je gnal nepomembne besede cvetice in postal močno nesrečen. Zaradi vas sem nesrečen, ker vas ne razumem. Mislim, da bo bolje, če za nekaj časa odpotujem. Pusti ta stekleni pokrov, nočem ga več. Bila sem neumna. Prosim, oprosti mi. Poskusi biti srečen. Rada te imam. Sama sem kriva, da tega nisi vedel. To zdaj ni važno. Pa tudi ti si bil neumen. Poskusi biti srečen. Kaj pa veter in živali? Svež zrak mi bo dobro del. Sprijazniti se bom morala z nekaj gosenicami, če hočem spoznati metulje. Pred svojim odhodom je princ uredil svoj planet. Skrbno je pometel vulkane in zalil zadnjič svojo cvetico. Ne zavlačuj. Odločil si se, da greš. Torej, pojdi. Ni hotela, da bi jo videl jokati. Bila je ponosna cvetica. Zbogom! Čez leto dni se vrnem. Glej, podložnik, pridi bliže, da te bom bolje videl.
mali princ se je vprašal. Kako me pozna? Se mi še nikoli ni videl. Zehati v pričo kralja je v nasprotju z dvornimi predpisi. Prepovedujem ti zehati. Nič ne morem za to. Dolgo sem potoval in nič nisem spal. Če je tako, ti ukazujem, da zehaš. Že leta nisem videl nikogar zehati. Zehanje je zame prava redkost. Daj, zazehaj še enkrat. Tak je ukaz. Prestrašil si me. Ne morem več. Torej, potem ti ukazujem, da začni čim prej zehati. Lahko sedem? Ukazujem ti, da sedeš. Veličanstvo, prosim, oprostite, rad bi vas vprašal. Ukazujem ti, da me vprašaš. Komu vladate? Vsemu. Pa vas tudi zvezde ubogajo? Seveda, takoj. Neposlušnosti ne trpim. Jaz sem vesoljni vladar. Tukaj nimam več kaj početi. Odšel bom. Ostani. Tako ponosen sem, ker imam podložnika. Imenoval te bom za pravosodnega ministra. Tukaj ni nikogar, da bi mu sodil. Nikoli ne veš. Svojega kraljestva še nisem obhodil. Tudi tam spodaj ni nikogar. Vem, da je na mojem planetu nekje stara podgana. Po noči jo slišim, lahko sodiš njej. Od časa do časa jo boš obsodil na smrt in vedno znova jo boš pomilostil zaradi varčevanja. Ker je edina. Nikogar ne maram obsojati na smrt. Če vaše veličanstvo želi, da ga ubogam, potem naj mi ukaže kaj pametnega. Naprimer, da naj v eni minuti izginem. Postal boš moj poslanik! Odrasli so pa res čudni, si je rekel mali princ, ko je potoval naprej. Planetu je živel domišljavec. Domišljavcu pa se zdi, da ga vsi drugi ljudje občudujejo. Poglej no, obisk novega občudovalca. Dobar dan. Smešen klobuk imate na glavi. Jim odzdravljam. Žal, pa redko koga zanese pod to tmimo. Zaploskaj. In kaj moram narediti, da vam bo klobuk padel na tla? Ali me res zelo občuduješ? Kaj pomeni občudovati? Občudovati? Pomeni spoznati, da sem najlepši, najbogatejši in najpametnejši na tem planetu. Saj, si vendar sam tukaj. Stori mi to veselje. Vseeno me občuduj. Občudujem te. A čemu ti bo to? Ja, odrasli so res zelo čudni, je menil mali princ in potoval dalje.
Naslednji planet je bil planet trgovca. Ta mož je bil zelo, zelo, zelo zaposlen. Dobar dan. Cigara vam je ugasnila. 3 in 2 je 5. Dobar dan. 15 in 7 je 22. Nimam časa. 26 in 5 je 31. Skupaj je to 501 milijon 622 tisoč 731. 500 milijonov česa? Kako? Si še vedno tukaj? 501 milijon? Ne vem več česa. Toliko dela imam. Resen človek sem. Milijoni česa? Muh? Čebel? Milijon tistih... Tistih majhnih zlatih stvarc, ki jih včasih vidimo na nebu. O njih sanjajo lenuhi. Toda jaz sem resen človek. Nimam časa za sanjarjanje. Aha, zvest. In kaj počneš s 500 milijoni zvest? 501 milijon 622 tisoč 731. Biti moram natančen. Kaj bom z njimi? Nič. Imam jih in bogat sem. In kaj ti bo bogatstvo? Da ne kupim novih zvest, če je še kje katera. In kaj delaš s njimi? Upravljam jih. Štejem jih in štejem. To ni enostavno. Toda jaz sem resen človek. In to je vse? To je dovolj. Jaz imam cvetico, ki jo vsak dan zalijem. Imam 3 vulkane, ki jih vsak teden ometam. To koristi mojim vulkanom in tudi moji lepi cvetici. Ti pa zvezdam nič ne hasneš. Odrasli ljudje so zares čudaki, si je sam pri sebi rekel mali princ, ko je potoval naprej. Četrti planet je bil zelo, zelo nenavaden. Na njem je bilo ravno dovolj prostora za ulično svetilko in svetilničarja. Dobar dan. Zakaj si ugasil svetilko? Dobar dan. Služba je ugašati svetilko. Dobar večer. Zakaj si jo pa spet prižgal? Ker je to služba. Ne razumem. To ni kaj razumeti. Služba je služba. Nemogoč poklic. Njega dni pa je bil še kar spodoben. Zjutraj sem svetilko ugasnil, zvečer prižgal. Čez dan sem počival, pa spal. In potem se je služba spremenila? Služba se ni prav nič spremenila. Prav to je najbolj tragično. Planet se je z leta v leto suče hitreje, služba pa je taka, kot je bila. In zdaj se planet zavrti enkrat v minuti. Niti sekunde ne morem več počivati.
prižigam in ugašam. Enkrat na minuto. Smešno. Tvoji dnevi trajajo eno minuto. Prav nič ni smešno. Medtem, ko se pogovarjava, je poteklo že teden dni. En teden? Da. 7 minut, 7 dni, 1 teden. Dobro večer. Veš kaj? Vem, kako bi se spočil, če bi hotel. Samo to bi rad. Tvoj planet je tako majhen, da se 3-krat prestopiš, pa si okrog in okrog. Ti samo dovolj počasi stopaj za soncem. Kadar boš hotel počivati, boš korakal za soncem. In dan bo dolg, kot se bo tebi zdelo. To mi ne pomaga. Ničesar si ne želim bolj kot pošteno se naspat. Toda brezupno je. Dobar dan. Njega, si je rekel mali princ, medtem ko je nadaljeval svoje potovanje. Njega bodo vsi zaničevali. Kralj, domišljavec, trgovec. In vendar je edini, ki se mi ne zdi smešen. Morda zato, ker se ne ukvarja s samim seboj. Na 5. planetu je živel star gospod, ki je pisal debele knjige. O, glej, no glej, raziskovalec. Odkud prihajaš? Kaj pa je tale debela knjiga? Kaj delate tu? Geograf sem. Geograf je učenjak, ki ve, kje so morja, reke, mesta, gore in puščave. To je pa zelo zanimivo. Naposled vendarle spodoben poklic. Zelo lep je tale vaš planet. So tukaj tudi oceani, gore, mesta, reke in puščave? Tega pa ne vem. O, pa saj ste vendar geograf. Pravi imaš, nisem pa raziskovalec. Tukaj zelo pogrešamo raziskovalce. Geografova dolžnost ni preštevati mesta, reke, gore, morja, oceane in puščave. Geograf je preveč pomemben in ne zapusti svoje pisalne mize. On sprejema raziskovalce, sprašuje jih in zapisuje njihove vtise. Kaj pa ti? Prihajaš od daleč? Ti si raziskovalec. Opiši mi svoj planet. No, vidiš, najprej si pripovedi raziskovalcev zapišem svinčnikom, šele ko raziskovalci prinesejo dokaze, zapišem že zapisano s črnilom. No, kar pripoveduj. Moj planet ni posebno zanimiv. Zelo majhen je. Imam 3 vulkane. 2 sta živa, 3. pa je ugasnil. Toda nikdar ne veš. Nikdar ne veš. Imam tudi cvetico. Cvetic ne zapišemo. Zakaj ne? Vse so najlepše. Zato, ker so cvetice minljive. Kaj je to minljiv? Zemljepisne knjige so izmed vseh knjig najbolj zanesljive. Nikdar se ne zmotijo. Malo kdaj se zgodi, da bi gora menjala svoje mesto, da bi se spraznil ocean. Mi zapisujemo večne stvari. Kaj je to minljiv? Ja, minljiv. Minljiv je tisti, ki bo prej ali slej izginil. Moja cvetica bo izginila? Zagotovo bo. Moja cvetica je minljiva, si je rekel mali princ. In samo 4 trne ima, da se brani pred svetom.
Jaz pa sem jo čisto samo pustil doma. Ampak kmalu je zbral pogum in nadaljeval svoje potovanje. Kaj mi svetujete, da bi si šel ogledat? Planet Zemljo? Dober glas gre v njej. In mali princ je odšel in mislil na svojo cvetico. Ko se je mali princ znašel na zemlji, je bil zelo presenečen, da nikogar ne vidi. Bal se je že, da je zgrešil planet, potem pa je vendarle začel iskati ljudi. Dobar večer. Dobar večer. Na katerem planetu sem? Na Zemlji. V Afriki si. Aha. Kaj ni nikogar na Zemlji? Tu je puščava. V puščavah ni nikogar. Zemlja je velika. Rad bi vedel, ali so zvezde tako svetle, da lahko vsakdo nekega dne najde svojo. Poglej, moj planet. Ravno nad nama je. Joj, kako je daleč. Lep je. Kaj iščeš tukaj, na Zemlji? Težave imam z neko cvetico. Kje so ljudje? V puščavi je nekoliko samotno. Tu med ljudmi je samotno. Smešna žival si. Tenka kot prst. Toda, jaz sem mogočnejša kot kraljevska roka. Nisi tako zelo mogočna. Saj niti nog nimaš. Niti potovati ne moreš. Lahko te spravim dlje kot katerakoli ladja. Kogar se dotaknem, ga vrnem zemlji, iz katere je prišel. Toda ti si čist. Ti prihajaš zvezde. Smiliš se mi na tej kot granit trdi zemlji, tako nežen. Jaz ti lahko pomagam, če se ti bo nekega dne preveč stožilo po tvojem planetu. Jaz ti lahko... Oh, vem, kam meriš. Zakaj govoriš, kot da bi vas čas zastavljala v ganke? Vse jih razvozlam.
Dolgo je hodil. Dolgo je blodil po puščavi in grebenih mali princ. Končno je prišel na cesto. In cesta ga je vodila do vrta cvetočih vrtnic. Dobar dan. Kdo ste? Zelo ste podobne moji cvetici. Vrtnice smo. Njegova cvetica je rekla, da je na vsem vesolnem svetu ni take, kot je ona. Tu pa jih je bilo v enem samem vrtu 5000. Popolnoma enaki. Dobar dan. Dobar dan. Tu sem. Pod jablano. Kdo si? Zelo ljubka si. Lisica sem. Pridi, igraj se z menoj. Tako žalosten sem. Ne morem se igrati s teboj. Nisem še udomačena. Ah, oprosti. Kaj je to udomačena? Nisi iz teh krajev. Kaj počneš tukaj? Ljudi iščem. Kaj je to udomačen? Ljudje imajo puške in lovijo. To je zelo nadležno. Goje tudi kokoši. To jim je edina skrb. Stikaš za kokošmi? Ne, prijatelje iščem. Kaj je to udomačiti? To je nekaj, kar že dolgo ni več v rabi. Pomeni pa ustvarjati vezi. Ustvarjati vezi? Ja, točno. Za zdaj si zame samo majhen deček, čisto tako kot 100 000 drugih majhnih dečkov. Ne potrebujem te in ti mene ne potrebuješ. Zate sem samo ena od lisic. Če pa me udomačiš, bova drug drugega potrebovala. Drug za drugega bova nekaj posebnega. Počasi razumem. Nekje je cvetica. Zdi se mi, da me je udomačila. Lahko da. Tu na zemlji se godi marsikaj. Oh, saj ne na zemlji. Na kakem drugem planetu? Ja. So tam tudi lovci? Ne. To je zanimivo. Pa kokoši? Ne. Oh, nič ni popolno. Moje življenje je pusto. Jaz lovim kokoši. Ljudje lovijo mene. Vse kokoši so si podobne. Prav tako ljudje. Torej, dolgočasim se že. Če pa bi me udomačil, bi mi v življenje posijalo sonce. Poglej, vidiš tam doli žitna polja? Kaj bi z žitom, ko pa ne jem kruha? Ampak ti imaš lase svetle kot žito. O, bilo bi lepo, če bi me udomačil. Barva žitnih pol me bo spominjala na te. Prosim, udomači me. Prav rad. Le časa imam malo. Prijatelja moram najti in spoznati še marsikaj. Le tisto spoznaš, kar udomačiš. Ljudje si ne vzamejo časa, da bi sploh kaj spoznali.
Pri trgovcih kupujejo že narejene predmete. Prijateljev pa ne moreš kupiti. Če želiš imeti prijatelja, me udomači. Kaj moram narediti? Zelo potrpežljiv moraš biti. Najprej boš sedel v travo bolj stran od mene. Kdaj pa kdaj te bom od strani pogledala, ti pa ne smeš ničesar reči. Govor je izvir nesporazumov. Toda vsak dan boš lahko prisedel malo bliže. Tako je torej mali princ udomačil lisico. Ko pa se je bližala ura slovesa, je lisica rekla: Mislim, da bom zdaj zajokala. Ti si kriva. Nisem ti hotel nič slabega. Ti si hotela naj te udomačim. Seveda. Toda ti boš zdaj jokala. Seveda. Torej nisi s tem nič pridobila. Pač. Barva žita me spominja nate. Pojdi, poglej še enkrat k vrtnicam. Razumel boš, da je tvoja vrtnica edina na svetu. Potem se vrni, da se posloviva. Podarila ti bom skrivnost. Niste moje vrtnice. Vi niste še čisto nič. Nihče vas ni udomačil. Take ste, kot je bila moja lisica. Toda odkar sva se spoprijateljila, je ni na vsem svetu take, kot je ona. Lepe ste, ampak prazne. Moja vrtnica je pomembnejša kot vi vse skupaj. Zalival sem jo in pokrival s steklenim pokrovom, ker ona je moja cvetica. Z Bogom. Z Bogom. Poslušaj zdaj mojo skrivnost. Zelo preprosta je. Kdor hoče videti, mora gledati s srcem. Bistvo je očem skrito. Kdor hoče videti, mora gledati s srcem. Bistvo je očem nevidno. Zaradi časa, ki si ga žrtvoval, je tvoja vrtnica tako zelo dragocena. Zavedno si odgovoren za tisto, kar si udomačil, razumeš? Odgovoren si za svojo vrtnico. Odgovoren sem za mojo vrtnico. Odgovoren sem za mojo vrtnico. Odgovoren sem za mojo vrtnico. Dober večer. O, dober večer. Kaj delaš tu? Potnike pošiljam na vse štiri strani sveta. Pošiljam vlake, v katerih se vozijo, usmerjam jih zdaj na desno, zdaj na levo. Zelo se jim mudi. Kam gredo? Celo strojevodja tega ne ve.
zdaj se že vračajo? Niso isti. Menjavajo se. Ali jim tam, kjer so bili, ni bilo všeč? Nihče ni nikdar zadovoljen tam, kjer je. Tile zasledujejo prve? Nikogar ne zasledujejo. Tam notri spijo, pa zehajo. Samo otroci tiščijo svoje noske na okenska stekla. Samo otroci vedo, kam hočejo, si je mislil mali princ. Zapravljajo čas s punčko iz cun in ona je zanje vse. In če jim jo vzameš, jokajo. Srečni so. Osem dni je že preteklo, kar se mi je pripetila nezgoda v puščavi. Srebal sem zadnji požirek vode. Zelo lepi so tile tvoji spomini. Toda osem nisva že tukaj. Jaz svojega letala še vedno nisem popravil. Brez kaplje vode sva. In bil bi srečen, če bi lahko prav počasi odkorakal k kakšnemu studencu. Moja prijateljica lisica. Dragi moj, pustiva zdaj lisico. Zakaj? Ker bova od žeje umrla. Imeti prijatelja je lepo, čeprav je treba umreti. Zelo sem vesel, da imam lisico za prijatelja. Tudi jaz sem žejen. Poiščiva vodnjak. Čeprav nisem imel veliko upanja, sva vseeno odšla na pot. Zvezde so lepe, ker spominjajo na cvetico, ki je ne vidimo. Kaj pa da? Puščava je lepa. Puščava je lepa zaradi vodnjaka, ki se skriva nekje v njej. Da. Da. Tistega, zaradi česar so zvezde in puščava lepe, ne vidimo. Veseli me, da si enakih misli z mojo lisico. Mali princ je zaspal. Vzel sem ga v naročje in se spet odpravil dalje. Bil sem ganjen. Zdelo se mi je, da nosim krhek zaklad. V mesečini sem gledal to bledo čelo, te zaprte oči, te kodre, ki jih je mršil veter. In govoril sem si, to, kar tule vidim, je samo zunanjost. Bistvo je nevidno. Bistvo je nevidno. Zdramila sva vodnjak in zdaj poje. Pusti, pusti. Bom jaz. Pretežko je zate. Žejen sem. Daj mi piti. Ta voda je bila še vse kaj drugega kot krepčilo. Bila je sad najne hoje pod zvezdami. Pesem škripca, truda mojih rok. Bila je za srce kot darilo.
Ljudje pri vas negujajo 5000 vrtnic v enem samem vrtu. In ne najdejo v njem, kar iščejo. In vendar bi tisto, kar iščejo, lahko našli v eni sami vrtnici. V enem samem požirku vode. Seveda. Toda oči so slepe. Iskati moraš s srcem. Držati boš moral svojo besedo. Kakšno besedo? Saj veš, nagobčnik za mojo ovčko. Odgovoren sem za cvetico. Aha, imaš načrte, o katerih nič ne vem. Veš, moj pristanek na zemlji, jutri bo leto dni. Bilo je nedaleč od tod. Torej, le ni slučaj, da sem te tisto jutro, ko sem te spoznal, našel tako samega. 1000 mil od obljudenega sveta, kako si se sprehajal. Vračaš se tja, kjer si prišel na zemljo? Bojim se zate. Vrniti se moraš k letalu. Delo te kliče. Pridi jutri zvečer. Torej se več ne spomniš? Torej ni točno tukaj. Pač. Dan je pravi. Toda kraj ni isti. Seveda, tukaj je. Videla boš, kje se v pesku začne moja sled. Še to noč bom tam. Imaš dober strup? Si prepričana, da se ne bom dolgo mučil? Pojdi zdaj. Rad bi zlezel dol. To je ena izmed tistih kač, ki človeka usmrti v 30 sekundah. Kaj je spet to? Zdaj se pomenkuješ že s kačami. Vesel sem, da si našel napako v stroju. Lahko se boš vrnil domov. Kako to veš? Pravkar sem ti hotel povedati, da se mi je vendarle posrečilo popraviti stroj. Tudi jaz grem nocoj domov. Zelo daleč je in zelo težko. Slutil sem, da se je zgodilo nekaj nenavadnega. Stisnil sem ga k sebi, kot nebogljenega otroka. In bilo mi je, kot da mi uhaja iz rok v globok prepad. Jaz pa ga ne morem zadržati. Tvojo ovčko imam. In zabojček za njo tudi. In nagobčnik. Ustrašil si se. To noč me bo še bolj strah. Dečko moj, še bi rad slišal tvoj smeh. To noč bo minilo leto dni. Moja zvezda bo natanko nad krajem, kjer sem lani prišel na zemljo. Je res, da so kača, vajen razgovor in zvezda, samo grde sanje? Bistva ne vidimo. Res je, ampak... Po noči boš gledal zvezde. Zate bo moja zvezda samo ena izmed zvezd. Zato boš rad gledal vse zvezde. Vse ti bodo prijateljice. In zdaj ti bom dal darilo. O, prijatelj moj, tako rad imam tvoj smeh. To
je moje darilo zate. Samo ti boš imel zvezde, ki se smehljajo. Ker bom živel na eni izmed njih in se bom na eni izmed njih smejal. To noč, veš, ne smeš priti. Ne, ne bom te zapustil. Tak bom, kot da sem bolan. Tak, kot da umiram. Ne bom te zapustil. Povedal sem ti zaradi kače. Morda bi te celo pičila. Ne, ne bom te zapustil. Ah, saj res. Za drugi ugriz jim zmanjka strupa. Nisem opazil, kdaj je po noči odšel. Izmuzdil se je potihem. Ah, ti si tu. Razumi me. Predaleč je. Ne morem vzeti telesa s seboj. Pretežko je. Obležalo bo tukaj kot stara zapuščena lupina. Zaradi takih starih lupin pa ne smemo biti žalostni. Sam stopim ta korak naprej. Saj veš, moja cvetica. Odgovarjam za njo. Zelo enostavno je. Tu. To je vse. Ob njegovem gležnju je šinil rumen blisk. Za trenutek je nepremično obstal. Nič ni zakričal. Padel je počasi, kakor pade drevo. Neslišno je padel v pesek. Zame je puščava najlepša in najbolj žalostna pokrajina na svetu. Tu je mali princ prišel na zemljo, tu je odšel z nje. Dobro si jo oglejte, to pokrajino, da jo boste lahko spoznali. In če se zgodi, da vas pot pripelje mimo, vas prosim, nikar ne hitite dalje. Malo počakajte, natanko, pod zvezdo. Če takrat stopi k vam deček, če se smehlja, če ima zlate lase, če vam ne odgovori, ko ga kaj vprašate, boste brž uganili, da je to on.